hrana in vino sta resnično tista dva partnerja, katera, verjemite mi, nikoli ne bo prišla do ločitve. Ne more biti kakovostna vrhunska gostilna, vrhunska restauracija brez bogate vinske karte. Kako jaz gledam na to? Na to gledam prvo, zopet, lokalno. Kako je sestavljena naša vinska karta? 70% vipavskih vin, 20% vin iz drugih vinorodnih okolišov slovenskih in 10% velikih svetovnih vin. Velike svetovne vine, jaz ne morem zdaj trditi, da bojo prišli k nam ljudje in da si želijo piti, zdaj ne vem, tukaj prines Petrusa, ne vem kaj sam, ga imamo. Z razširjeno vinsko karto prvo je prav, da pokažemo mi našo kulturo, našo razgledanost, da se odpiramo svetu, ker če se sam ne odpre svetu, tudi svet ne bo prišel k tebi.